Spoštovane gledalke in gledalci, bratje in sestre, vsi ljudje dobre volje, ki praznujete božične praznike. Sveta božična noč je vedno lepa in vznemirljiva. V tej noči se spominjamo in doživljamo velik dogodek, po katerem večina narodov šteje leta in zgodovino sveta. Če je velika noč največji krščanski praznik, je Božič prav gotovo najlepši krščanski praznik. To je praznik življenja, saj Bog sam v skromnosti hleva in nebogljenega otroka vstopa v našo stvarnost. To je praznik naših družin, ki se v teh dneh povežajo v pripravi jaslic, pri obisku polnočnice ali slovesne božične svete maše, v skupni molitvi, blagoslovu doma s kadilom. To je praznik miru, ki ga današnji svet tako potrebuje. Bog, ki je ljubezen, želi vstopiti v vsak dan našega bivanja z željo, da bi bili srečni, da bi zmogli tudi mi ljubiti in odpuščati. Božič nas hoče napolniti z upanjem. Naš Gospod je prišel v najdaljši noči, ko je tema najbolj moreča. Že to sporočilo je zgovorno. Nobena tema v življenju ni tako črna, nobena noč ni tako dolga, da je ne bi premagala luč Božje ljubezni, ki nam jo prinaša betlehemsko Božje dete v jaslicah. To je najmočnejše božično sporočilo. Večni nevidni sin samega Boga se je učlovečil zaradi slehernega od nas. Na svet obremenjen s krivicami, grehom, prepiri, spopadi in vojnami je enkrat za vselej prišla ljubezen, resnica, pravičnost in svetost. Odrešenik je prišel v neznatno judovsko mesto Betlehem. V hlev njegovega rojstva večina ljudi ni opazila. Čeprav smo še vedno vsi zaznamovani za epidemijo, ki je v mnoge družine prinesla preizkušnje in žalost, vsem želim, da bi ga pa mi opazili. Vsem želim, da nas Božji dotik ljubezni in miru samega Boga umiri, osreči, opogumi na zemeljski poti, na poti zemeljske vsakdanjosti. Vsem želim notranjega miru o praznovanju Jezusovega rojstva, obilo blagoslova in družinske sreče v medsebojni ljubezni. Naj nas Gospod, ki se v sveti božični noči rodil, da bi nam prinesel odrešenje, vodi k luči in dobroti. Naj nam da novih moči za duhovne spone in premagovanje sil teme od nas samih in okrog nas. Vsem doma, po svetu, posebno pa bolnikom in tistim, ki Božiča iz različnih razlogov ne doživljate kot osrečujočo rado življenja v družinskem krogu, želim veliko miru, sreče v novem letu, pa zdravja in Božjega blagoslova. Da bi vse dni novega leta v srcu nosili zavest in vero, da nam je Bog blizu, da bomo skupaj z njim zmagali in da nas on vedno